Ja, smo v takem času, kjer dejansko potrebujemo robček, če ne pa zase, pa za ostale ljudi. Na pohodu je namreč seneni nahod in zdaj nekaj mesecev, mogoče ne bo tukaj ljudi, še vseeno odšlo na kakšen sprehod po travniku, ker bodo boščki ostali doma. In ko govorimo o senenem nahodu, kam vse to pravzaprav vodi, kakšne rešitve ponuja medicina, uradna medicina in na kakšen drugačen način si še lahko pomagajo vsi tisti, ki so v tem času torej alergični na ta cvet, pa na tist prah, pa na četrt prah, pa na uno drevo in tako naprej. V naši družbi je tista ženska, ki tudi meni pomaga in sicer z mojimi oreščki, do meseca maja jih ne smem. Lepo pozdravljena, dobrodošla Margareta. Hvaležna sem, da si se oglasila v tem času k nam, ker vem, da če pa kdaj, imaš pa zdajle polno ambulanto verjetno, ne? Ja, sigurno, res je. Kdaj se pravzaprav začne ta seneni nahod? Kdaj že v bistvu ugotoviš, da je že začelo cveteti? To je pač odvisno, kdaj pač se začne ta pomlad, ne? Nekako pa začne že v januarju, so začetki, tam januar, februar, marc so te pač zgodnji cvetni prahovi, kot so leska, breza, jelša in pa cipresovke v bistvu na Primorskem. Potem pa se pač nadaljuje breza še v marec, april, tudi začetek maja. Potem pa se začnejo v maju tudi trave, ki pač trajajo nekako do 7. meseca. V avgustu pa pride na površje pač cvetenje teh pleveli, kot so na primer kopriva, trpotec, pelin, ambrozija. Ja. Se pravi, to je 8 mesecev. Ja. Se pravi, ti, ki nimajo težav, imajo potem 9, 10, 11, 12, 4 mesece so pa kao... Samo 4 mesece, ja, res je. Wow, ok. Če imajo ljudje težave s tem, ali se lahko pojavijo tudi kasneje v življenju? Veva, da vedno več otrok zboleva z različnimi alergijami, ampak ali lahko ta seneni nahod pridobimo kasneje, recimo pred 20, 30, 40? Ja, lahko, ker navadno, tako bom rekla, včasih se alergije malo spregledajo, nekako tudi v otroštvu lahko so neki atopijski dermatitis in potem si reče, zdaj pa ta zadeva je izginila, ker to spet seveda ni res, se samo potuhne in potem lahko v drugi obliki, kot na primer je seneni nahod, spet čez 20-30 let odvisno izbruhne na plano. Se pravi, ni zagotovila, da tega nikoli ne bomo dobili? To sigurno ne. To sigurno ne. Govorili bomo tudi o tem, na kakšen način jim ti pomagaš, še prej me pa dejansko zanima, kje je pravzaprav razlog vseh teh alergij, ki jih je vedno več in vedno več ljudi jih ima vedno več in ker nalagajo se druga na drugo. Kje je vzrok tukaj? Ker kadar govorimo o uradni medicini, gre bolj ali manj po občutku, da gre samo za lajšanje nekih simptomov, nekega konkretnega vzroka se pa ne najde. Ja, nekako bom rekla, vzrok seveda je lahko prvo kot nek dedni faktor, drugo so pa pač pridobljene alergije. Pridobimo zato, ker pač se naša hrana zelo spreminja, dodajajo se pač te konzervansi, potem nekako gensko predelana prehrana, tudi vsa ta sevanja zelo škodijo, in nekako je tako kot mi naravi škodimo, ona nas pač kaznuje nazaj. Vse se vrača, vse se plača. Res je, ja. Se pravi, dobimo vse to nazaj. To je grozljivo, če tako pogledaš. Ja, res je. Ker sami sebi to na nek način delamo, ampak ljudje še vedno ne razumejo, oziroma takole, ko se pogovarjam, gredo v trgovino in živijo v prepričanju, da vse, kar je na policah, da je užitno, da ni strupeno, da jim ne bo škodovalo. Ja, to je res, pač ljudje, kako ne rečem, ne razmišljajo o tem, dokler ne pridejo do nekih težav. Ko pridejo ljudje do težav, absolutno se najprej obrnejo na klasičnega svojega izbranega zdravnika. Ja, res je. Kaj se pravzaprav tam zgodi, kako jim pomagajo? Klasična medicina, v bistvu samo lajša neke simptome, ne odkriva vzrokov. Oni pač lajšajo z nekimi antihistaminiki, ljudje, ki imajo pa seneni nahod, potem dobivajo še neke pumce za v nos, potem kapljice za oči, s tem si pač lajšajo, vendar to dolgotrajna uporaba pride tudi do nekih stranskih učinkov, ker pomeni, da imajo ljudje potem lahko kar stalno zamašen nos. Potem drugi
naprimer, te ljudje, ki potem iz alergij, seveda teh senenega nahoda, lahko prije do astm, dobijo pač te pumce, kot nek vintolin, a ne, da lahko sploh preživijo, ker v bistvu ne morejo niti dihati več, a ne. Potem ena zadeva je to, da rešujejo pa z imunoterapijo, a ne. To je pa tako, ta imunoterapija traja zelo, zelo dolgo, to je 3 do 5 let. Vsak mesec se hodi, nekako vbrizgavajo pomanjšane doze tega alergena v organizem in pa seveda tudi ni nujno, da bojo 100% izboljšave, lahko pride čisto samo do nekih olajšanj. Ker sem imela tudi že kar nekaj primerov, ki so hodili na imunoterapijo, pa na žalost niso bili taki rezultati, kakršni so pač oni pričakovali, ne. Se pravi, na tisto, kar so alergični, ti vbrizgavajo noter v telo? Ja, to je to, ja. Ne vem, bom tako rekla nekako, ampak mora biti ta alergičnost zelo, zelo močna, da se oni sploh odločijo za to imunoterapijo. Tako da je to zelo, zelo malo tega sploh. In traja nekaj let? Ja, 3 do 5 let. Kako pa, če se recimo človek ne sprijazne s tem, da bo celo življenje jedel tablete in da bo celo življenje pač, ne vem, imel odrezan pol leta oziroma bo res za računalnikom takrat, kakor da bo šel ven. Če se odloči, da se tega ne gre, v tem smislu, da bo poiskal drugo pomoč, kaj ima še na voljo? Ja, v bistvu tako bom rekla, lahko se pač seveda izogiba alergenom, a ne, tukaj pač je zelo, zelo pomemben takrat, da je pač v zaprtem prostoru, ljudje morajo potem se sprehajati samo v dežju, pač iščejo drug način, a ne, zdravljenja. Tukaj pač jaz pomagam z lasersko akupunkturo, a ne. Pri meni je pač postopek tak, da pridejo najprej na pogovor in testiranje, na podlagi tega testiranja določim točno število terapij. Seveda tudi pri senenem nahodu ne pomeni, da terapiramo samo cvetni prah, terapiramo tudi hrano, ker tukaj so tudi navzkrižne alergije, a ne. Kaj to pomeni, navzkrižne alergije? Da človek odreagira lahko na neko snov, popolnoma isto kot pač na cvetni prah, a ne. Naprimer bom rekla, nekdo, ki je alergičen na cvetni prah breze, je zelo velika verjetnost, da je alergičen na vso koščičasto sadje. Še bom rekla, zelo, zelo bolj tipično je neko jabolko, ne. To je neko tako botanično sorodstvo, kar pomeni, da imajo s seboj neke podobne beljakovine, a ne. In potem si alergija. Ja, in v bistvu nekako te prehransko-pelodne, a ne, alergije se kažejo pri ljudeh tako, da pač nekako utekajo v ustnice, v jezik, imajo srbečo grlo, potem imajo hripajoč glas, a ne. Pa na primer, bom rekla, nekdo, ki je alergičen na trave, je zelo velika verjetnost, da bo odreagiral tudi na žita, na oreščke, paradižnik, sojo, grah in tako naprej, no. Kaj pa tile razhodniki, so tudi kaj povezani s senenim nahodom? So, ja, so tudi, ja. Se pravi paradižnik, paprika, definitivno, ne, so povezani. Ti razhodniki so tudi eni od teh, ki so zelo, zelo, zelo alergeni, ne. A lahko greva čez, zaradi tega, ker nekdo mi je rekel, da so bučke razhodnik ali niso, v glavnem, zdaj se že malo strašila, moram ni čez. Paprika, paradižnik, malancani, še kaj? Korenje ni, a ne? Ne, to ni razhodnik, ne. Okay. To je pač alergija lahko, ne, ni pa razhodnika, ne. Je pa, moram pa reči, da pač je en od tistih, ki je pa zelo, zelo alergena, ne. In navadno pa zelo, zelo hitro uvajajo dojenčkem pač korenja, ne, ker nekako se mi ne zdi nekako tako zelo okej. Je pa res, da vse to pač paradižnik, paprika, vsa ta zelenjava, če je pa pač termično obdelana ali pokuhana, se ta po alergenu zelo, zelo razdobi, a ne. Saj se tudi hranila razdobijo, kako kuhaš. Ja, to je res. Se pravi, če greva zdaj čez ta proces, ljudje pridejo k tebi, dejansko povejo, kakšne imajo težave, verjetno tudi kakšne izvide prinesejo oziroma povedo, kaj so jim povedali pri obisku svojega zdravnika, uradne medicine, potem določite število terapij in začneta. Ja. Kako poteka ta laserska akupunktura? Zdaj, jaz sem jo doživela, nič ne boli, ampak še vsem, če mogoče gledalce popelješ čez ta postopek? Ja, v bistvu najprej jaz pač ga potestiram, a ne, na podlagi tega testiranja točno povem, čemu se je treba izogibati in potem je v bistvu pacient v povezavi s snovmi, energetsko je povezan s snovmi, jaz v tistem lončku pač menim alergene, a ne, in hkrati z laserjem brišem v bistvu napačen zapis informacij imunskega sistema. Tako nekako potem organizem več ne prepozna to snov kot tujek in se tudi ne bori, a ne, več proti temu. Tako da pač nima potem teh reakcij več, a ne.
Koliko je pri senenem nahodu recimo potrebno terapije? Ja, pri senenem nahodu je že tako, ne, jaz točno vem, če je že seneni nahod, definitivno skoraj 8 je, ne. Neko poprečje je 6 do 8, ampak če pa je že seneni nahod, je pa sigurno 8 ali včasih tudi kakšna terapija več. Aha, če je že. Če je že, seveda. Ja. Ta seneni nahod, recimo, da se ne sprijazniš s tem oziroma da nimaš informacij, da obstajajo še kakšne druge opcije, kako se dejansko to lahko tretira, kam vodi vse to? Ja, v bistvu bom rekla, to je tudi znanstveno dokazano, da iz senenega nahoda pride tudi do astme, pride do sinusitisov, pri otrokih pride tudi do vnetja, ponavljajoča vnetja ušes, ker ljudje tega sploh ne vejo, a ne. Največji problem pa je astma, ker tako imam pač zelo veliko izkušenj s tem. Ljudje imajo vrsto let pač senenega nahoda in na koncu pač pride do astme, a ne. In potem pač potrebujejo pumpice, da lahko sploh dihajo, ker jih dobesedno lahko v momentu zaduši, a ne. Pumpice, govoriva Ventolin je to, Ventolin, ja. Ja, odvisno, no, pač kaj pa zdravniki podajo, ne. Ja. Te pumpice, kaj je to za ena zadeva, kaj je to za en farmakološki pripravek? To je v bistvu zadeva, ki pač nekako pomaga pljučem, a ne, da pač se razširijo in začnejo lahko spet nekako dihati, a ne. Aha, se pravi, pljuča se razširijo. Ja. Nekako na silo to naredimo. Ja, v bistvu na silo, ja. To je kortikosteroid. Ja. Lahko nekaj besed o kortikosteroidih, kaj v bistvu sploh so, zaradi tega, ker ogromno tukaj velikokrat slišimo, kako bi od kortikosteroidnih krem in vsem tem zadevam mogla reči ne in poiskati kaj drugega, zaradi tega, ker na dolgi rok škodi. Ljudje se seveda vedno bolj poučujejo in vidijo, pač preberejo na navodilih, a ne, koliko je nekih stranskih učinkov, a ne. Seveda, na primer na koži, tudi ljudje, ko se sami mažejo, takoj vidijo, da se jim koža zelo stanjša, a ne. In se zelo bojijo. In potem kar hitro prekinejo in iščejo vse druge bolj naravne kreme, ki bi pač to olajšale. Sam moram reči, a ne, da zmeraj treba od znotraj iskati vzroke. Zdaj sem imela eno gospo, ki je pač frizerka, ima probleme na rokah, a ne. Je zdravnica rekla, ne si mazati, celo to, ne, sem se mi zdel tako zelo napredno, ne si mazati s tem, a ne, poišči vzroke. Vzroke je rekla, ne, zdravnica, tako da vidim, da se tudi že oni vedno bolj zavedajo tega. Absolutno bi se strinjala. Tukaj veliko doktorjev sedi, ki dejansko povedo, da so hvaležni za znanje, ki jim ga je ponudilo izobraževanje uradne medicine, ampak da imajo željo, da se nadgrajujejo in da jim to dejansko eno tako širino daje, predvsem pa tisto, kar je najbolj pomembno, dejansko svojim pacientom lahko bolj pomagajo. Ja, res je, no, saj pravim, jaz imam tudi že kar nekaj zdravnikov, ki seveda imajo očitno pozitivne izkušnje z ozdravljenimi mojimi pacienti in tudi že oni, ker vejo nekako, oni točno vejo, da v bistvu samo lajšajo simptome in da imajo pri alergiji zelo zvezane roke, a ne. In te, ki so malo bolj, tako bom rekla, odprti, tudi že pošiljajo teh mene, ne. Aha, že napotijo. Ja. Kar je seveda dobra stvar, ker na koncu koncev, jaz mislim, da nekdo, ki ima težave s senenim nahodom, on ve, česa ne bi. Ne bi bil zaprt v sobi, ne bi se sprehajal po dežju, ne bi imel zabuhlih oči, rad bi normalno dihal, se pravi, njemu je čisto vseeno, kaj, na kakšen način, samo da mu bo pomagalo. Ja, res je. Govorila si o pozdravljen, ne samo zdravljen, ali to pomeni, da se senenega nahoda lahko ljudje popolnoma rešijo? Sigurno, sigurno. Jaz imam tukaj zdaj tudi veliko ljudi, ki se vračajo, ne vem, z vnuki, z otroki svojimi, a ne. In mi pač povejo, moram priznati, se niti ne spomnim, pač to delam že 11 let, a ne. In povejo, da pač že 10 let nimajo senenega nahoda, ne. Tako da prav vračajo se pač s svojimi otroci, vnuki, no, čisto bom rekla. Tako da tukaj sigurno imam izkušnje. Se pa spomnim primera, bom rekla, enega pacienta, ki je bil resnično dobesedno zaprt v prostoru skoraj od januarja pa do septembra, ker je imel tako hude pač ta seneni nahod in mu tudi ti antihistaminiki več v bistvu niso pomagali, a ne. Koliko je bil pa star? 23 let. Wow. Ja. In v bistvu je potem prišel k nam, takoj, ko smo mi začeli delati, a ne, v Ljubljani, je prišel k nam in vem, da se je tudi vrnil, da se on normalno zdaj giba pač ozunaj, a ne. Pri 23 letih, da moraš biti 9 mesecev v letu zaprt noter, kako... To je bil en tist res hudih primerov, na kar se spomnim. Ampak kako tak človek sploh lahko živi? Kako hodi v šolo, kako bo spoznal žensko, kako bo pelil na zvene, kako si bo ustvaril družino, kako bo upravljal svoje delo? Ja. Ne bi si mislila, da pride dejansko do tega.
Se pravi, po 8 terapijah se že lahko govori o tem, da se človeka spravi na svoje noge v tem smislu, da nima več težav. Ja, vendar potem moramo počakati, seveda. Tukaj ta terapija nažalost ni čez noč, bom tako rekla. Potem, ko se zaključi terapija, so še 3 meseci, ki pač poteka zdravljenje v organizmu, In pa ljudje se morajo pač hraniti po zaključeni terapiji, saj še mesec pa pol izogibati, In potem so rezultati in potem po 3 mesecih tudi pridejo, sam bom tudi rekla, te 3 mesece je tako, ljudje, ki so starejši, jaz pač ocenjujem na starost, pride tudi po 4, eni po 5 mesecih, ker imam tudi 80 let stare ljudi, ki jih zdravim. 80 let? Tudi, ja. Ja, no, sej. Seveda, ženske pravijo, imam večino ženske, ker je logično, da bi one še radi živele, ustvarjajo se, kaj jaz pač čisto razumem. Seveda. Je pa res, da pač je pa ta doba nekako, da prije do izboljšanj pa res malo daljša. Naprimer pri dojenčku je pa nekako že po mesecu in pol v redu. Ja. Ampak tudi dojenčki že imajo težave s tem, ne moram reči? Ne, to pa ne, senenim nahodom ne, to ne, definitivno ne. Oni imajo pač težave, večina s kožo. S kožo? Ja. To pa slišim zadnje čase kar veliko. Naša soseda v Žalcu, vem, da ona je rekla, da zdaj bi pa že skoraj farmacevt lahko postala tukaj, ker je zamenjala takih in drugačnih ravno zaradi teh dermatitisov, takih in drugačnih, ki prihajajo. Ampak kaj je pa tukaj dejansko vzrok? Saj tako dojenček pa ni jedel procesirane, rafinirane hrane in tako naprej. Ja, seveda, ampak vzrok je lahko dedno, ampak bom rekla, otroci lahko pridobijo alergijo, ko so v mami. Zdaj, odvisno, kako se je mama prehranjevala. Pa če je mama alergik, je skoraj zelo velik procent. Naprimer, ima mama 3 otroke, da je mama kot alergik, pomeni definitivno 1 do 2 imata alergije. Skoraj sigurno. Tukaj pa še ta dedni faktor in pa odvisno, kako se mama v času nosečnosti prehranjuje. Tudi to je zelo pomembno. Seveda. Velikokrat tukaj, ko se pogovarjamo, slišimo tudi to, da neozdravljivih bolezni ni, so samo neozdravljivi ljudje. Ja. Kako gledaš na ta komentar oziroma na to misel? Kako bi jaz to rekla? Bi se strinjala s tem? Bi. Včasih pridejo tudi kakšni, ki nočejo zdraveti? Ja, bom rekla, da imam tudi posebne primere. Ja, včasih se mi zdi, da pač jim povem nekako, čemu se treba izogibati in potem reče, ta bo pa težka, to pa ne bo šlo, to pa jaz ne bom preživel. Pa saj ne govorim, to je do konca življenja. Naprimer, prišla neka mama tudi z otrokom, pa je rekla, jaz mu pa ne morem odvzeti tiste čokolade. Marija, sem si mislila, super. Otrok pa res bogil pač po koži, vendar oni očitno tega ne bi zdržali, da bi se izogibali določeni hrani, kar pa ne pomeni do konca življenja. Kako je že tisto, kar rečejo, da ne moreš težave res na isti način, kot si jo povzročil? Nekaj treba spremeniti, očitno, ne? Seveda, ja. To je treba spremeniti sama. Veste, je veliko ljudi, ki pa to niso pripravljeni. Se pravi, ni dosti hudo? Ne. Ponavadi je tako, da ljudje poiščejo pomoč oziroma se odločijo, zdaj bom pa nekaj naredil takrat, ko je dosti hudo. Ja, večina, to je definitivno to. Ali nekateri rečejo, nisem še slišal za vas, če bi vedel, bi že prej prišel, ampak zmeraj pa tako, ko je tisti najhujši problem, tudi pri senenem nahodu, pač pridejo takrat, ko pride že do problemov. Ne, da bi razmišljali, po zimi, da bi šli na neko zdravljenje, ampak pridejo v tistem momentu, kjer pač problem je. Najlepša hvala za vse informacije, ki si jih posredovala. In takole, upam, da ste prejeli tiste informacije, ki ste jih morali v tem trenutku. Govorim in apeliram predvsem na tiste, ki imate težave z senenim nahodom, ste alergični na karkoli pa že. Dobra novica je ta, da se z vsemi temi zadevami lahko soočite in da lahko pravzaprav pridete tudi do tega, da če ste prej mesece in mesece morali zaradi cvetja in cvetnega prahu preživeti notri v sobi z računalnikom, za televizijo, kjerkoli pa že, da vendarle obstaja za vas tudi možnost, da se sprehajate po naravi, ne samo takrat, ko dežuje, ampak tudi takrat, ko sije sonček in ko cvetijo čudovite rastline. Še kakšna informacija na klepet@kavi.si.